Dober dan in lepo pozdravljeni na portalu Info 360. Moje ime je Suzana Kos. Z menoj v studiu pa danes trije gostje. Gospod Borut Bratina, eden od vodilnih strokovnjakov za korporacijsko pravo pri nas. Pozdravljeni, tukaj na moji desni sta pa dva politika. Gospod Anže Logar, predsednik Demokratov, ki opozarja, da je predvideni nadzor nad vojaškim holdingom, ki ga je ustanovil krovni upravljalec državnega premoženja premalo, ter gospod Klemen Grošelj, obrambni strokovnjak in tudi podpredsednik nove stranke Prerod Vladimirja Prebiliča. Hvala, da ste se odzvali našemu vabilu, pa naj povem, da smo v studio povabili tudi predstavnike SDH, vendar se našemu vabilu pač niso odzvali. Rekla bi, da je iztočnic za današnji pogovor kar veliko, pa bi morda začeli z vprašanjem namenjeno je vsem. Bom pa vas prosila, gospod Bratina, da bi najprej odgovorili. Iztekel se je rok za prijave na javni poziv za novega predsednika uprave SDH. Aktualni oblasti se očitno zelo mudi, da ustoliči, tako vsaj sodim sama, znova na tem položaju aktualnega predsednika uprave gospoda Žiga Debeljaka. Mandat mu namreč poteče šele jeseni prihodnje leto. Ali verjamete pojasnilu uradnemu SDH-ja, da so postopki imenovanja tako kompleksni, da jih morajo začeti tako zgodaj? Ja, to je v bistvu izgovor. Če bi iskali novo upravo, novega predsednika, je verjetno z javnim razpisom mednarodnim, bi verjetno to trajalo lahko tudi več mesecev, pol leta in več. Če pa bo šlo za ponovno imenovanje, reelekcijo sedanjega predsednika uprave, potem je pa to stvar meseca dni, 2 mesecev. Tako da je verjetno razlog hitijo za to, da ne bi prišli drugi odločevalci v ta proces. Mislite politično, ne? Ja, ker je pač to gre preko državnega zbora, vlada, državni zbor. Kaj pa vidva, gospod Logar, gospod Grošelj? Pa ne povem še to, da na SDH-ju ne želijo razkriti niti števila prijavljenih za to funkcijo. Povedali so, da bodo to povedali, ko bo pač novi, verjetno stari predsednik uprave imenovan. Ja, zdaj, zanimivo je, da je SDH najprej lahko dolgo časa upravljal slovensko premoženje, našo srebrnino z 3 nadzorniki, zdaj v zadnjem času pred volitvami pa hitijo z iskanjem še 2 nadzornikov. To že daje... O tem bomo govorili v nadaljevanju, ampak mene zanima samo vajno mnenje, še za začetek, da poveste. Ali verjamete, da so te postopki tako dolgi in da zato leto dni pred iztekom mandata Žige Debeljaka že začenjajo z imenovanjem novega predsednika uprave? Sem bil predsednik v mandatu 2018-2022, sem bil predsednik Komisije za nadzor javnih financ. Kot predsednik te komisije sem prisostvoval sejam nadzornega sveta SDH-ja, kjer so bili tudi odločitve o pač članih in predsednikih uprav SDH-ja in vem, da to niso toliko dolgi postopki. To je predvsem bolj akcija za odpravnino predsednika uprave. Namreč v primeru zamenjave oblasti, pač če izteče mandat do jeseni naslednjega leta, verjetno nova vlada takšnega predsednika uprave pusti do konca mandata in potem najde njegovega tistega naslednika. Če si pa v vmesnem času predsednik uprave dobi nov mandat, se bo šel pa pač z novo koalicijo pogajati o plačilu odpravnin. In to je tisto, kar meče z veliko senco tako na SDH, ker hitijo s tem postopkom in na koncu tudi na tistega, ki se je lotil takega postopka. Gospod Grošelj, se strinjate s tem, da si v bistvu gospod Debeljak pripravlja v bistvu priložnost po volitvah, da bo imel zlato padalo oziroma da bo pač deležen ene odpravnine, ker se bo predčasno podslovil iz svoje funkcije? No, gotovo je na nek način nespodobno, da vlada tik pred koncem mandata, ker praktično smo manj kot pol leta pred volitev, da sprejema tako pomembne odločitve. Zdaj, tukaj se lahko tudi razlog, ki že bo naveden, se pravi odpravnina, lahko pa tudi to, da pač procesi, ki že tečejo nemoteno naprej, da se zagotovi neka kontinuiteta, da se pravzaprav ne glede na rezultat volitev že postavijo neki osnovni, gabariti prihodnjega delovanja SDH-ja, ker očitno tukaj
Moramo se zavedati, potekajo določeni procesi, ki bodo dolgoročno zaznamovali slovenski gospodarski prostor in verjetno je tukaj zelo velik interes ne samo aktualne politike, verjetno tudi kakšnih drugih skupin, da se struktura takšna, kakršna je trenutno na SDH ohrani. Oziroma celo na nek način ukrepi z novimi imenovanji, ki so v teku. Gospod Bratina, gospod Anže Logar je že omenil nadzorni svet SDH-ja, ki ima že nekaj časa samo 3 člane. Komu po vašem mnenju ustreza oslabljeni nadzorni svet? Vodi ga gospa, ki je slovenske javnosti praktično neznana, ni se pojavila še v medijih, ne odgovarja na vprašanja, sicer so zelo redkobesedni tudi v sami upravi, ampak oslabljen je nadzorni svet. Ja, nedvomno je oslabljen in je to protizakonito stanje, torej ni sankcija, ampak zakon o Slovenskem državnem holdingu je zelo jasen, 5-članski nadzorni svet, 3-članska uprava in kar se tiče članov nadzornega sveta so seveda zelo strogi pogoji, torej morajo imeti velike kompetence in tudi morajo biti iz različnih strok, torej zakon natančno našteva, iz katerih vseh strok morajo biti, tako da je iz tega vidika to nevzdržno stanje, to bi lahko stanje bilo slučajno, če nekdo se umakne, se kaj zgodi, pa bi kak mesec bili brez, ampak da pa je to traja tako dolgo, pomeni je zelo oslabljen nadzor, kar se tudi kaže v tem, da pač nekako tudi v javnosti ni nekih pojasnil o tem. Res pa je, da ni nadzorni svet tisti, ki v javnosti nastopa, to mora uprava, tudi v primeru Slovenskega državnega holdinga in v tem primeru to šibek nadzor najbolj ustreza seveda upravi, predsedniku uprave, ker lahko sprejema odločitve, ne da bi bilo potrebno kaj dosti pojasnjevati, tudi verjetno na nadzornem svetu nima težav s prepričanjem, da je tista odločitev najboljša, verjetno mu tudi ne postavljajo težkih vprašanj, tako da to je protizakonito stanje. Če vas vprašam še za konkretno ime, čeprav to, da vas dopolnim, v preteklosti so predsedniki nadzornih svetov SDH dajali intervjuje, sama sem jih opravila kar nekaj, ampak recimo v nadzornem svetu SDH-ja je tudi član gospod Franjo Bobinac, ki je dolga leta sodeloval v okviru Gorenja na različnih funkcijah z gospodom Žigo Debeljakom. Ali je on lahko strog nadzornik, glede na to, da sta skupaj delovala in tudi dobila, mislim, da rumeni karton v Gorenju? Ja, gospod Bobinac je seveda znan direktor pomembnega slovenskega podjetja, tako da iz tega vidika te kompetence, ki so potrebne, torej več kot 10 let na vodilnih mestih, da je lahko sploh član nadzornega sveta SDH-ja, to on izpolnjuje. Seveda ob tem pa so tudi tisti mehke, kar pomeni odsotnost kakršnihkoli konfliktov interesov, da odloča, torej kot nadzornik res v korist SDH-ja oziroma države Slovenije in da postavlja tudi težka vprašanja. To pa seveda, če je prevelika personalna povezanost z gospodom Debeljakom, to seveda ošibi nadzor, zato je pa seveda odgovorna tista strokovna komisija, ki je gospoda Bobinca predlagala finančnemu ministru v predlog, da je on potem, da je vlada oblikovala predlog za državni zbor, ker državni zbor na koncu to imenuje. Tako da sit je kar nekaj, in očitno so vse te ocenile, da so strokovne kompetence Bobinca pomembnejše, kot pa tisti dvom lahko v to, da ne bi bil zaradi personalne povezanosti z Žigo Debeljakom dovolj strog nadzornik. Nekateri novinarski kolegi so ob tej novici, da bo gospod Bobinac nadzoroval gospoda Žiga Debeljaka, dejali, da to mora biti šala. V državnem zboru pa mislim, da poslanci so dvignili samo roko, poslanci koalicije so dvignili roko in se niso ukvarjali z vsebinsko primernostjo tega in ostalih 2 nadzornikov. Vprašanje za politika. SDH hiti tudi, oziroma ministra za finance zdaj hiti tudi z iskanjem manjkajočih 2 nadzornih članov nadzornega sveta. Zanimivo je, da potem, ko smo mi pisali na portalu Info 360 o tem, da komu koristi oslabljeni nadzorni svet, nekaj dni zatem je bilo pač ta javni poziv objavljen. Na Ministrstvu za finance so mi povedali, da so dobili 18 prijav. Ali se strinjata z oceno, da je 16 prijavljenih precejšnjih naivnežev? Jaz ne verjamem,
dva, ki bosta zasedla to mesto, nista že vnaprej izbrana in dogovorjena. Še zlasti zato, ker sem se pogovarjala s človekom, ki so ga nagovarjali iz krogov ministra za finance, da naj kandidira. No, jaz bi rekel, ključno tisto, kar je bilo že poudarjeno. Ljudje, ki so v nadzornem svetu, morajo izpolnjevati, bom rekel, zakonsko določene pogoje, to je ključno. Tisto, kar bi se želel v tem primeru, je, da so te postopke bistveno bolj javni, ker očitno, če je nekdo izbran, seveda, gotovo minister bo imel določene preference. To, bom rekel, je kar klasičen postopek v slovenskem prostoru in tega se ne sprevedamo se. Ne? V bistvu v vseh državnih nadzornih svetih se približno ve, kdo so favoriti, ampak vendarle, ne, ta javni postopek bi moral biti toliko, da ljudje vedo, kdo so kandidati, ki želijo upravljati oziroma nadzorovati upravitelje z premoženjem, ki je pravzaprav 13 milijard in predstavlja pomembenega portfelj, ki je pomembno vpliva na slovensko gospodarstvo, oziroma za celotno narodno gospodarstvo. Torej, tisti del bi moral biti javen in to, da se skrivajo imena, kdo se je prijavil, če nekdo se pač odločil, da gre v ta postopek, mora biti tudi to, bom rekel, ta pogum, to voljo, da se pač njegovo ime javno objavi. Ne? Če pa, seveda, se zdaj tukaj notri nahajajo tudi kandidati, ki mogoče celo ne izpolnjujejo pogoje ali pa so šibki in so politično preferirani, pa to seveda tisto, kar je po mojem mnenju pač nesprejemljivo. Ne? Ti postopki morajo biti javni, da se ve točno, kdo je kandidiral, kdo izpolnjuje pogoje in seveda to prikrivanje in potem na koncu ugotavljanje, kdo je, kdo ni, pripelje do tega, da pač imamo tako situacijo, kakšno smo imeli sedaj. Ne? SDH pa je pravzaprav upravitelj 13 milijard, ki so v lasti državljank in državljanov. Ne? To ni last njih uprave, niti nadzornega sveta, ali v končni fazi tudi politikov. Ne? To je v bistvu gre za upravljanje, ne? Gospod Logar. Ja. Vlada Roberta Goloba lomasti po državnem premoženju, po SDH-ju že od svojega začetka. Zdaj spomnimo se, pod napačno in zmišljeno pretvezo je razrešila dva nadzornika SDH-ja, gospoda Emeršiča in gospoda Cizla. Cizel je kasneje na sodišču dokazal, da je bila odločitev vlade nezakonita, ampak ker ni bilo popravljalnih ukrepov, je vlada dosegla tisto, kar je želela, skratka nastavila svoje in cel mandat praktično vodila z okrnjenim nadzornim svetom, tako kot je gospod Bratina rekel, z jasnim razlogom, da ima uprava proste roke. In zdaj, konec mandata, so pa rekli, zdaj moramo pa mi izpopolniti z našimi ta nadzorni svet, da ga zacementiramo tudi za naprej. Problem, ki so ga pri tem naredili, da so v bistvu že naredili case law, s tem, ko so z mišljenimi pretvezami razrešili dva nadzornika, so v bistvu naslednji vladi pokazali, ne, sledite nam, enako lahko naredite in to je ta začaran krog, ki vodi samo navzdol. In ta vlada je to naredila praktično na vsakem področju. Na vsakem področju je naredila negativno sodno prakso, ki jo lahko naslednja vlada kopira, pa se samo sklicuje na to vlado, lejte, kaj ste naredili. In tu je treba odboj naprej narediti. In žal, vsi ukrepi, ki jih zdaj SDH vodi, pohitriti postopek za imenovanje Žige Debljaka še za en mandat, oblikovanje Dovosa in Damirja Črnca kot svetovalca predsednika uprave, na hitro imenovati dva dodatna nadzornika, pač ne zbuja meni kot nekomu, ki mora glasovati o teh nadzornikih, da bo odločitev prava. In verjetno imate prav, verjetno tiste dva, ki bosta izbrana že danes, vemo, načelno pa jaz pravim, da je dobro, da se jih je 16 prijavilo, če tudi so naivni, ker na koncu koncev več kot je ponudbe, tudi lažje bo v državnem zboru primerjati potem izbor, ki ga je pač komisija oziroma ministra za finance predlagala. No, to je še en element, če smem. Pravzaprav sama razrešitev, ne, z novo vlado, jaz osebno s tem pravzaprav nimam težave, če je to narejeno skladno z zakonom. A veste, ko nova vlada pride, nov parlament lahko prevzame določeno politično odgovornost, ampak tisto, kar je tukaj največji problem, ki ga jaz vidim še tukaj, poleg tega, kar je že bilo omenjeno, ne, ti kandidati so že a priori na začetku štartajo z nekim hendikepom, ne, ker je ta postopek tako netransparenten, tudi če izpolnjujejo vse pogoje, tudi če bojo, bom rekel, perfektni kandidati in kandidatke, bodo prišli z nekim bremenom političnega, bom rekel, pedigreja, ki ga morda sploh ne zaslužijo. Ne. In to je tisto, kar se v slovenski politiki in sploh v tej vladi, ki je to bistveno bolj izrazito zaradi njene prevlade, se pravi Gibanja Svobode, ne, je problem, ki potem tudi na nek način naredi hendikep za delovanje teh nadzornih institucij, kot so nadzorni svet in pa tudi sama uprava SDH. No, jaz sem bom pokazala, v rokah držim zapisnik
komisije, ki je izbirala gospoda Damirja Črnčeca oziroma pomočnika uprave za korporativno varnost. Dobili smo ga s pomočjo informacijske pooblaščenke, ampak iz tega zapisnika se pravzaprav ne da izvedeti nič. Nismo mogli izvedeti niti tega, koliko ljudi se je prijavilo za to delovno mesto, ki ga zdaj zaseda gospod Damir Črnčec. Jaz se ne spomnim se, da bi Slovenski državni holding oziroma njegovi predhodniki kadarkoli komuniciral z javnostjo, tako kot komunicirajo zdaj. Pa bi vas vprašala, recimo, gospod Grošelj, vi gospoda Črnčeca poznate. Ne? Se vam zdi, da najprej mogoče komentar na tele črne črte? Kaj sploh lahko naredimo? V bistvu nič ne moramo narediti, ker nam ne odgovarjajo. Parlamentu ne morete pač dosej, ki ste jih zahtevali. Pojte, gospod Grošelj. Mislim, to za mene mora biti zelo nenavadna praksa, pravzaprav nesprejemljiva praksa. Ne? Vsi razpisi pravzaprav v državi, mislim, da bi morali tukaj veljati ista pogoja, ista pravila, kot veljajo za vse javne funkcije oziroma za vse javne zaposlitve. Ne? Določen pogled je seveda mogoče. Treba je seveda varovati osebne podatke, ki se varujejo skladno z zakonodajo, ampak celoten postopek in tisto, kar javno želi vedeti, seveda lahko ima pogled v to. Tudi če koliko je bilo kandidatov in podobno. Zdaj ta komunikacija SDH seveda s tem pravzaprav poslabšuje položaj vsakega kandidata, ker vedno bolj se odpirajo nova vprašanja. Kakšne pogoji so bili razpisni, kako je bil celoten postopek izpeljan. Če bi bil ta postopek izpeljan transparentno, bi vedeli, pri čem smo, bi verjetno danes te razprave pravzaprav ne bilo. Ampak seveda, če pa je bil ta razpis narejen tako, da je bil pisan izrecno samo enemu kandidatu na kožo, to pa seveda je problem. Tega pač ne vemo, ker ne moremo preveriti. Problem je v tem, da čem je težava, in to je slovenski politiki zelo pogosto, tudi v SDH-ju, to ne bo ostalo na koncu skrito, slej ko prej bo to postalo javno in potem bo spet stvar javne debate. Te prehodi, sploh iz politike v neko gospodarske družbe in to v drugih državah je, tujini je to pogosto. Ampak to se izpelje na konkretno, jasno definirane postopke in načine. In tudi v tem primeru bi to moralo biti narejeno. Tukaj pa zdaj seveda veliko dvomov, zato ker tukaj v tem primeru je komuniciral SDH, KPV je tudi komuniciral, da bo delal na na pomembnem strateško pomembnem nacionalno varnostnem projektu in tako naprej. To je potem ustvarja takoj odtis, da gre za neko politično kadrovanje. Hočeš, nočeš, je to politično kadrovanje. In tak pedigre je dobilo in zdaj bomo videli, kaj se bo nadaljevalo naprej, kakšno bo sledilo, kakšno bo razvoj tega, kar vidimo, da SDH dela na področju razvoja slovenske obrambne industrije, in to vse skupaj odpira vedno več vprašanj. In jaz mislim, da strani SDH-ja takšno komuniciranje po eni strani nesprejemljivo, po drugi strani pa tudi, nerodno in nekoristno, ker namesto, da bi se vprašanja zapirala, se pravzaprav vsak dan odprejo nova vprašanja. Gospod Logar, pa pazite, kaj boste govorili, glede na to, da je SDH zdaj toži protikorupcijsko komisijo in tudi gospod Damir Črnčec. Glejte, jaz sem si... Vse to se malo hecam seveda. Natisnil sem si isti dokument iz vašega članka. Sem namreč skoraj stola padel, ko sem prebral, s čem se na SDH ukvarjajo. Skratka, z zakrivanjem praktično vsega nekega navadnega razpisa. In zdaj si vi predstavljajte, zakaj jaz pravim, da bi morali biti obrambni izdatki in odločitve o tem na ravni politike, na ravni vlade. Če vam že razpis takole zakrijejo, kako vam bodo šele zakrivali milijardne posle na orožarskem holdingu? In če boste šli gledati akt o ustanovitvi, torej statut orožarskega holdinga, kjer je alfa in omega Damir Črnčec kot nadzornik, notri v aktu piše, da si lahko Damir Črnčec katerikoli podatek odloči, da je tajni podatek in ga SDH oziroma dovoz orožarski holding ne sme izdati, ne samo, ko je posameznik zaposlen na orožarskem holdingu, ampak tudi še kasneje, ko orožarski holding zapusti. Predstavljajte si, kakšna netransparentnost je inkorporirana ob že tako neodgovarjajočem se SDH-ju. In mislim, da je to tista največja nevarnost. In tu bi morali zazvoniti vsi alarmi in tu Slovenija stopa po neki smeri, ki je popoln odmik od nekega normalnega parlamentarnega nadzora, od nekega korporativnega upravljanja
in od nekega smotrnega, transparentnega trošenja javnega denarja. No, gospod Grošelj je strokovnjak za področje obrambe, morda so pač te posli, ki jih bojo upravljala ta podjetja oziroma razvijali svoje projekte, takšna tajnost, čemu po vašem mnenju odločitev, da bo gospod Damir Črnšec lahko odločil, kaj je tajno, kaj ne? Mislim, to je nenavadno. Poglejte, vse ta sredstva, ki so v končni fazi javna sredstva. Jaz ne vidim nobenega razloga, da bi bila potrebna kakršnakoli zaupnost. Ne? Zaupni so lahko določeni deli pogodb, to je lahko vedno stvar zaupnosti. To, kako bo pa pravzaprav SDH vlagal, kakšni bojo postopki, ampak poglejte, tukaj se vidi, da pravzaprav v ozadju gre za nekaj drugega. Ne? Tukaj ne gre toliko za razvoj obrambne industrije kot take, ampak gre za v bistvu še eno, bom rekel, neko novo fazo ali pa nek nov proces redistribucije javnega denarja. Ne? Če smo mi imeli v 90-ih pidovsko privatizacijo in tako naprej, imamo zdaj tukaj na tem obrambnem holdingu skoncentrirane ogromne apetite. Poglejte, ta rast števila članov v gospodarskem interesnem združenju za obrambno industrijo, mislim, da je iz nekaj 60 na 135, ali vse to kaže, tudi izjave nekatere v smislu, tukaj so direktna naročila. Glejte, direktna naročila to pomeni, ne, in to je tisto, kar kaže, da pravzaprav tudi sami kreatorji tega postopka ne vedo točno, kaj bi radi. Ne. Recimo izjava, avtomobilska industrija ni primerna za obrambno industrijo. Zgodovinsko gledano, ravno avtomobilska industrija je prva v vojnih razmerah prešla na vojaško proizvodnjo. Kaj pomeni? Zakaj? Zato, ker ima tehnologijo, ker ima znanje, tehnično znanje, kadre in tako naprej. Ne. Tukaj se jasno vidi, da gre za vprašanje, kako bo ta denar, ki očitno bo ostal doma, ne, kako se bo potem razdelil naprej. In tukaj bi potreben, jasno, in tukaj se tudi strinjam s mojim sogovornikom, najostrejši, najbolj natančen, rigorozen nadzor, pa ne samo parlamenta, tudi računskega sodišča, ker gledajte, kaj pravzaprav se ustvarja. Ne? Zdaj počasi dobivamo te gabarite tega holdinga. Ne? V bistvu bomo mi imeli na eni strani, začeli smo z vlaganjem razvojnih sredstev. Zdaj že govorimo o vlaganjih v lastniške deleže. Ne? In zdaj se pravi, na koncu te poti je seveda Ministrstvo za obrambo, ki bo lahko določene posle z direktno pogodbo, ne, ker ni vezano javnemu naročanju, dala konkretno slovenskemu podjetju. In tukaj lahko mi ne vemo, kakšna bo kvaliteta, mi ne vemo, kakšni bojo pogoji. Plus tega, veste, tukaj še eno veliko tveganje. Ne? Proizvodnja v Sloveniji je vedno butična. Ne, če bo nekdo naredil 106 kupol za te Patrije, to je butična proizvodnja. Ne? Že tega bo dražje. Potem to vzdrževanje. To je toliko enih vprašanj, da bi dejansko moral biti ta nadzor najbolj rigorozen, kar se ga da. No, in čemu je namenjeno to verjetno favoriziranje podjetij, ki bodo dobila denar ali lastniške deleže ali pa denar za razvoj? Mislim, govorimo o tem, da bo pač se delil pod mizo nek denar in se bo dogajalo obvodno financiranje političnih strank, posameznikov. Kaj, gospod Logar? Ne, ni nujno, lahko se bo ta del, lahko se bo, ne vem, verjetno osebno bogatenje koga, lahko imajo pa čisti iskrene namene, jaz ne vem, saj vidite, da je vse pokrito. Saj takšen standard se želi ohraniti. Zato sem jaz dejal, da se z orožarskim holdingom vzpostavlja pogoj za krajo naslednjega desetletja, ampak na steroidih. Mi smo imeli v času bančne krize, v tistem obdobju 5 milijard evrov izgube, ki smo jo poravnali davkoplačevalci. Zdaj, v tem primeru, je pa, kot je se zavezala vlada Roberta Goloba, v naslednjem desetletju 3,5 milijarde na leto. Predstavljajte si, da se ta denar nekam steka. In to je oblikovanje malih bogov za zaprtimi vrati, ki odločajo, kdo, kdaj in zakaj. Zdaj, saj veste, kaj je rekel Winston Churchill, ne? Oblast kvari, absolutna oblast kvari, absolutno. In če nimaš javnega nadzora, če upravljaš z milijardami in če imaš popolno podporo politike, ki ima absolutno oblast, mislim, da lahko hitro pride na stran pot, ne rečem, da bo, ampak ravno zato je treba narediti ravnovesje, checks and balances, kjer bo nadzor, se strinjam, maksimalni, redno spremljal, kam Ministrstvo za obrambo nalaga ta sredstva in to mora ostati na Ministrstvu za obrambo tudi zato, da imamo politično odgovornost. Ker če nimate politično odgovornost, bo samo minister za
za obrambo rekel, veste, to so odločili na SDH, vprašajte SDH. Vi to vprašali SDH, dobili boste po dolgih procesijah tak papir in takle listek na mizi. In to je vse. Gospod Bratina, kako komentirate? Ja, torej tu so zelo velika tveganja, tako da to mora biti transparentno. Razumem, da vojaška industrija so določene tajnosti, to je dr. Grošelj lepo povedal, tisto se pač seveda je tajnost, ampak vse trošenje pa mora biti zelo transparentno. Mene preseneča, da se pravna stroka sicer tudi glede nekaterih drugih vprašanj sploh ne oglaša. Mislim, vsi so tiho, ne vem, ali vsi računajo na kakšne drobtine z gospodarjeve mize, jaz ne vem, kaj se dogaja. In tudi v politiki, gospod Logar, vi v bistvu niste dobili podpore. Tukaj je pa koalicija Gibanja Svobode in SDS, kjer povejte, v bistvu želeli ste kaj? Ja, ker oboje očitno podpirajo to vrstno poslovanje, jaz ne vem iz katerih razlogov. Sej na koncu koncev, kaj povezuje Janeza Janšo in Roberta Goloba? Damir Črnčec. No in on je sedaj osrednja figura tega orožarskega holdinga. In na koncu koncev mi smo pač vse poslanske skupine pozvali ali pa prosili za podpis za izredno sejo, da o tem razpravljamo, pa se je samo Nova Slovenija in samostojna poslanka, tedajšnja samostojna poslanka Mojca Pašek Šetinc so podpisala pod to izjavo oziroma pod to zahtevo. In to kaže realno stanje slovenskega parlamentarizma oziroma zahtevo ali pa zavezo k nekem transparentnem trošenju v naslednjih 10 letih. No, pa tukaj je še več tveganja. Recimo eno veliko tveganje je, tudi neobičajnost tega holdinga, vlaganje lastniških deležev v podjetja, ki bodo proizvajale za Ministrstvo za obrambo neke izdelke, kakršne koli od orožja, vojaške opreme. Običajno v tujini so ponudniki teh, to se pravi te koncerni, karkoli so podjetja v zasebni lasti ali pa so delniške družbe, ki so na prostem trgu, oziroma vi lahko kupite danes delnico Rheinmetalla brez problema. Zakaj je to problem? Zato, ker, veste, ko država začne z lastniškimi deležami vstopati v podjetje, se tudi tveganja prenaša na državo. Če bi bilo to, kot je recimo običajno v nekaterih državah, pa večini evropskih držav, seveda vi lahko date orožarski industriji dostop do ugodnega kreditiranja financiranja preko kreditov. Ampak takrat je deljena odgovornost, se pravi podjetje se zadolži, tukaj pa država za kapitalskimi vlaganji, dokapitalizacijami pravzaprav financirala delovanje podjetij, ki bodo potem lahko, ne vemo kako bo to model deloval, ampak bodo dobavitelj, se pravi v Ministrstvu za obrambo, kjer se lahko zgodi, čisto možno je, da tisti produkt, izdelek, ki ga bo imel, ne bo zadovoljeval recimo tistih minimalnih standardov, ki jih Slovenska vojska glede na recimo na NATO standarde potrebuje. To je eno tveganje. Drugo tveganje naprej je, da bomo šli v to, kar se dogaja v bivši Jugoslaviji, to smo že večkrat poudarili, da se bo delala nestandardna, nekvalitetna oprema, ki se bo potem kupovala samo za potrebe Slovenske vojske. To je veliko tveganje. Tretje vprašanje, ki je pa zdaj ključno, je pa to, da v Sloveniji enostavno mi nimamo infrastrukture. Infrastruktura ne pomeni to, kar si Ministrstvo za obrambo predstavlja, da podpiše pogodbo o sodelovanju s 4 slovenskimi fakultetami. Jaz čist cenim in spoštujem njihove kvalitete, njihove znanje in reference in vse to. Ampak veste, vojaška industrija potrebuje posebne strukture, ki se pravi laboratorije, inštitute, poligone. To je velika struktura. Jugoslavija je to razvijala 30 let, da je prišla do točke, ko je lahko z pridobitvijo tuje tehnologije in njeno nadgradnjo pravzaprav začela resno nastopati kot nek resen orožarski akter, tudi globalno. Tukaj imamo pa zdaj ambicijo, mi bomo imeli podjetja, to bomo naredili za Slovensko vojsko, potem bomo pa mi to prodajali. To tako ne gre. In če gledate danes vse evropske države, je sistem zelo preprost. Ti greš ali v neke evropske projekte, v skupne projekte, kjer si ti zboriš neko nišo in potem na tem gradiš naprej. To so dela države, kot je Poljska, ki ima močno tradicijo recimo na tem področju. Če se prav spomnim, ste na to temo, gremo v evropske projekte, ampak tam je težje priti do provizije, Niso nekaj v tem smislu. Tam provizija, Namigovali ste, na to. Glejte, mi moramo se razumeti, če želimo imeti resno obrambno industrijo, potem moramo iti v evropski okvir. In tudi, pravite, meni šokantno, recimo ta projekt SAFE, 150 milijard kreditov, Slovenija je rekla, mi se zadolžujemo bolje, kot se ne gre za to. Prejšnji teden je bilo jasno pri strani komisije, 3 ključni komisarji in komisarke, podpredsednica,
Kalasova in pa kolega Kobilius, bivši kolega Kobilius, so jasno povedali, to je hrbtenica razvoja evropske obrambne industrije. In nas spet ni zraven. Mi gradimo Nas ni zraven, slovenski feud. Ker pač ne moramo konkurirati s svojimi izdelki. Ja, veste, treba je to. In tukaj recimo so izkušnje držav, ki so šle po tej poti, ni treba daleč gledati, pogledajmo samo preko južne meje, Alan RHDO in ti zgodbe, ki smo jih imeli, general Zagorac in tako naprej, da ne gremo v detajle. Ne moreš, v današnjem okolju poslovnem to tako ne gre. Brez močnih partnerjev, vemo, kako se evropska industrija orožarska razvija, je to. To je okvir, v katerem si, če boš pa ti delal nekaj svoje, lahko, ampak tukaj potem je očitno namen nekaj drugega, ne pa tisto, kar je pač javno povedano. Gospod Logar. Jaz sem hotel samo dodati, da države, ki imajo recimo močno orožarsko industrijo in ki imajo potem organizirane sektorje oziroma direktorate za logistiko znotraj Ministrstva za obrambe, to so izjemne strukture. Francoski ima 10.000 ljudi, tehnologov, znanstvenikov, razvijalcev, strategov in tako naprej. 10.000 ljudi se ukvarja z odločanjem, v kaj bodo investirali, kaj bodo razvijali. Nemčija ima, BMWG ima 3.000, Švedska ima 2.700 ljudi. Pri nas pa 3 ljudje za zaprtimi vrati v SDH-ju odločajo, kam bomo, torej v katero košaro bomo dali davkoplačevalska jajca, kam bomo dali denar, ki ga za druge stvari ne je potrošen. In to kaže na to, kako zgrešen in v bistvu kako bolen je ta model, če smo pošteni. Namreč, kako pa bodo 3 ljudje odločali, kaj je tista zlata delnica, ki bo potem uporabljena v hrbtenici evropskega oboroževalnega tega mehanizma, ki se zdaj razvija. In ja, če bodo butično, kaj pa če bodo to zgrešeni projekti? Pa ne bodo želeli priznati, da so zgrešeni. Pa bo Slovenija edina, ki bo financirala nakup teh in metala davkoplačevalski denar za neko opremo, ki ne bo uporabljena in je ne bomo mogli uporabljati. Kdo bo odgovarjal? Nihče, ker ne boste zvedeli tega. Če sam se dodati, gledajte primer tega 8x8 zadnji razpisa. Podoben razpis je potekal v Nemčiji, naprimer. In v Nemčiji je zelo preprosto. Danes se točno ve, kdo bo dobavitelj, koliko je vredna pogodba in kaj v pogodbi piše. In to ni noben zaupen podatek. Se pravi, 222 vozil, mislim, da je za toliko in toliko milijard evrov, vključuje vozila, 10-letno vzdrževanje, usposabljanje posadk, simulator, vse to piše. To vi lahko greste na Bundestag, njihovo spletno stran, kliknete gor in preberete. Tu ni nobenih skrivnosti, kdo bo dobavitelj optoelektronike, kdo bo dobavitelj oborožitvenih, vse. To je vse transparentno, razbereš. Ne bomo videli, pri nas še kar usklajujejo to pogodbo, ki bi mogli junija podpisati. Te tradicije pa nam ni. Ministrstvo se zadnje leta in celotno ta obrambni sektor se vedno bolj zapira, kar je napaka. Glede na delež, ki ga bomo uporabili za obrambo, se bi pravzaprav sistem moral odpirati, biti maksimalno transparenten in komunicirati za javnostmi. In ta pristop SDH je o tem še toliko bolj konflikten in bo povzročil dejansko obrambnemu sistemu na koncu velike težave, predvsem pri zagotavljanju teh sredstev. Gospod Bratina, v prejšnjih minulih dneh smo bili deležni napovedi oziroma vložitve tožb tako SDH proti korupcijski komisiji kot tudi gospod Damir Črnčec. Kako vidite vi to kot poskus ustrahovanja ustanove, ki bi preverjala odločitve, ki jih bo SDH ali kaj? Ja, torej to državni organ, ki proti drugemu državnemu organu vlaga tožbe, to je zelo neobičajno in se to enostavno niti ne spodobi. Vsak ima svoje pristojnosti in to je lahko res samo neke vrste zastraševanje in KPK, ki vodi vse te postopke, je tako žal zakonsko brezobi tiger, ker nima nekih resnih sankcij, ampak svoj posel svoje pristojnosti izvaja in na tak način se zdaj to prelaga na sodišče in jaz mislim, da je to popolnoma nesprejemljivo. Dobili so tožbo SDH-ja zaradi priporočil, ki so jih dali, niti ne zaradi kakšne ugotovitve. Še eno vprašanje bi imela za vas, gospod Bratina. SDH ima svoj etični kodeks. V njem je zapisano, da se pri komuniciranju na družbenih omrežjih
morajo zavedati, da so kot zaposleni v SDH hkrati tudi predstavniki družbe, zato morajo vsi predstavniki SDH komunicirati skrbno, skladno z vrednotami in načeli družbe, kot tudi skladno s smernicami komuniciranja. Temu primerno ne komuniciramo na žaljiv, nestrpen način. Na SDH smo vprašali, glede na to, da je gospod Damir Črnčec med drugim zapisal na svojem Facebook profilu, da je voditeljica Tarče Erika Žnidaršič naredila sprejemni izpit za Novo 24, pisal je tudi o jokajočem Robertu Šumiju, predsedniku protikorupcijske komisije. Nas je zanimalo, ali komunicira gospod Črnčec skladno s kodeksom, oziroma ali so se z njim pogovorili in nismo dobili odgovora. Ja, torej, moram reči, da tisto, kar je z vidika prava ali pa dobrega upravljanja zaskrbljujoče, gledajte, je to SDH, na podlagi zakona o SDH-ju, je vse predpisano, kako on določa pravila za upravljanje državnih podjetij, torej podjetja z državnim deležem. Tudi je poseben kodeks, ki ga prav tako uprava oziroma nadzorni svet SDH-ja potrjujejo. To so pravila za druge, oni postavljajo. V teh pravilih tudi po zakonu je zapisano, da se morajo tudi oni smiselno teh pravil držati. In zdaj pogledajte, njihova, to kar smo danes govorili, njihova ravnanja odstopajo od tega. Prav gotovo od kodeksa, tudi zakona, ki zahteva to komuniciranje. In kako potem so oni bi morali biti zgled tem drugim. Oni pa s tem v bistvu dajo slab primer. In konkretno to, kar ste rekli, da je Črnec izjavil o predsedniku enega drugega državnega organa, gospodu Šumiju, to je absolutno nespremljivo in mislim, zdaj sankcije, tu zdaj ni takšne sankcije, lahko ga, ne vem, toži, ampak to bi tisti, ki so nadrejeni Črnčecu, bi morali seveda takšno komunikacijo preprečiti. In enostavno, ker če tega ne napravijo, potem, gledajte, se v javnosti popolnoma izgubi kompas in o tem, kaj je primerno, neprimerno, kako ne potem preprosti državljani ali pa navadni državljani imajo zaupanje v državne institucije, če te ena v drugi tako, bi rekel, završno govorijo ena v drugi. Mislim, teh primerov jaz res ne poznam, tudi iz preteklosti so to zelo redki primeri, da bi tako en državni organ v drugem govoril. Smo izgubili kompas? Poglejte, gre v bistvu za vprašanje neke, bom rekel, splošne kulture, komunikacije med dvema inštitucijami države. Jaz mislim, da tega pač ne moramo zapisati v kodeks in zakon. Torej, tukaj je zadeva neke splošnega spoštovanja, nekega odnosa, ki ga pač morajo nosilci javnih funkcij enostavno imeti, ali pa tega nimajo. Mislim, da je to sporočilo, da so ta javne polemike so pokazale in da so tisti, ki so jo začele, pravzaprav škodile. Jaz mislim, da ta spodobnost v osnovi se mora vrniti in pa odgovornost. Jaz tukaj bi samo pozoril, pred tem smo govorili o tožbah. Zgodilo se nekaj zelo pomembnega mimo grede v mestnem času, ti, ki so vlagajo te vesele, ki tako zelo veselo vlagajo tožbe. Evropsko sodišče za človekove pravice je razsodilo v nekem drugem primeru zelo jasno, kaj gre za primer Zorana Jankovića. In tukaj zdaj vemo, to je zdaj nek pravni standard. Zdaj seveda tukaj ni politične odgovornosti, niso sledile politične konsekvence, ki bi morale. Ampak očitno je, da ta KPK vendarle ima neke pristojnosti in tisto, kar je mene najbolj šokiralo pri teh tožbah, jaz seveda vedno pravim, vsakdo lahko uporabi vsa pravna sredstva, ki mu jih pravna država ponuja in zaščiti svoje dobro ime, karkoli pač meni, da je bilo prizadeto. Seveda tukaj pri državnih organih pričakuje človek en tak zdravorazumski preudarek, ali to narediti ali ne. Ampak gledajte, to je na koncu odločitev posameznikov in institucij. Tisto, kar je pa pomembno, pa je pa to, da pač so v preteklosti ravno SDH je poudarjal v mnogih javnih nastopih, izjavah, so govorili o tem, da bo KPK nadziral pravzaprav SDH in tudi ta dovoz in orožarski holding, in potem, ko pride taka poteza s temi tožbami, seveda se v javnosti vzpostavi nek čuden občutek, kako zdaj on tebe nadzira, ti zdaj njega tožiš, kaj se izogibaš nadzoru. Veste, to je tisto, kar dejansko v slovenski politiki enostavno bomo morali na neki točki prenehati. In tudi, če bo do tega prišlo, tega ne pospremiti z nekimi javnimi diskusijami na socialnih omrežjih, nekimi žalitvami in tako naprej. Če že meniš, da si tvoj ugled prizadet, kakorkoli si oškodovan, seveda uporabi pravna sredstva, ampak na nek spodoben in dostojen način.
Ja, zdaj, zakaj uprava tako komunicira, zakaj Damir Črnčec tako komunicira, Ja, zakaj gospoda predsednik vlade Črnčeca, tako... v bistvu oba vidva poznata gospoda Črnčeca. Gospod Grošelj je delal z njim, vi ste pa skupaj delovali v politiki, ne? Se javnost ve, da je gospod Črnčec dolga leta bil tesen sodelavec Janeza Janše. Ja, se to sem že prej omenil. No, zakaj tako komunicirajo? Ker lahko. Ker lahko. Ker se počutijo dovolj močne, ker so se dejansko odlepili od tal, ta absolutna oblast na vseh področjih in uklanjanje jim je dala krila, če lahko tako rečem, in ima občutek, da delajo vse prav, da si lahko privoščijo, da si lahko predsednik vlade zaradi vprašanja integritete dovoli, da najame odvetnika, ki v njegovem imenu odganja novinarje stran. Si predstavljate? No, mogoče... To je zame en tist korak čez, ker na koncu predsednik vlade je bil izvoljen. In bil je izvoljen tudi zato, ker se je zavzemal za višjo integriteto. Zdaj, ker pa njegova integriteta pod vprašanjem, je pa nehal komunicirati s tistimi, ki so ga izvolili. Se boji, ve, da ima KPK prav in zato pošlje v bistvu najbolj premočrtnega novinarja, ki seka ude po konferencah oziroma po skupščinah, zato da doseže tisto, kar želi doseže. Ne novinarja. Odvetnika, se opravičujem. In to si dovoli ta politika praktično brez posledic. In zdaj smo v tem stanju, ko enostavno edini, ki lahko to preprečijo, na koncu koncev so volivci na naslednjih volitvah. No, veliko bo odvisno tudi od medijev, če bodo opozarjali na vse te dvomljive prakse. Ne tukaj, ker ste ravno omenili gospoda Zdolška, on, kot javnost ve, je izbral samo 2 medije, 2 novinarja, prek katerih je sporočil, da je postopek na protikorupcijski komisiji glede gospoda Roberta Goloba zdaj skrčen samo na 2 SMS-a. Po mojih informacijah to ne drži, nista samo 2 SMS-a, je še kar nekaj drugih dokazov, ampak ker pač ne pridemo ne do predsednika vlade, ne do gospoda Zdolška, pač novinarji ne moramo soočiti kakšnih informacij, razen tistih, ki jih je on prek določenih izbranih kanalov pošilja v javnost. Gospod Bratina, bi še kaj dodali vi? Ja, zakaj je stroka tiho, mi povejte? Zakaj mislim, se ne oglašate? Da ni tiho, ampak ne pride do izraza, zaradi tega, ker če lahko, rečemo, premijer pa ministri delajo v nekih stvarih, torej kršijo zakon, pa se nič ne zgodi, potem kaj ne opozarjajo, me razumete? To je, in se pa dobro zavedajo, da sodna pot, sodbe, sodišča, tožbe na sodišče, to seveda traja leta in leta, takrat bojo že 3. volitve v Sloveniji, ko bo to prišlo do epiloga in zato potem lahko in Zdolšek kot odvetnik, kot seveda znan, izkušen odvetnik, on seveda svoj posel upravlja, ampak v tem primeru, mislim, če je v imenu Goloba, premierja govoril, bi se moral držati pravil, ki veljajo za Goloba in seveda on ne more izbirati, komu bo dajal podatke in on tu izkorišča pač to priliko, da KPK se drži pravil in seveda ne sme razkrivati postopkov, ki so v teku vsebine, odvetnik pa seveda lahko, on ni vezan na to in pač odkrije tisto, kar njemu ustreza. Tako da, jaz mislim, da bo do tega epiloga prišlo, takrat bomo pač seznanjeni vsem, torej kaj bo KPK ugotovil. Ampak kdaj pa bo, pa ne vem. Tu, kakorkoli, bodimo pošteni, gospod Zdolšek je plačanec. Ni svoj posel dela. Ni njegova, da pazi na lep izgled, ali pa da je vse lepo pocukrano. Tu je krivda predsednika vlade. Ko je gospod Zdolšek to naredil, ko je novinarko vrgel ven iz svoje pisarne, bi se mogel oglasiti predsednik vlade in bi reči, oprostite, to pa ni bilo prav. No, on se je oglasil samo toliko, da je rekel, da ni naročil gospodu Zdolšku, da ne izbira novinarje, čeprav bi težko verjeli, da odvetnik krči prostor medijski za sporočanje. Še enkrat, jaz nisem potem dobil odmeva, recimo, strani medijev, da bi terjali obrazložitev, kaj predsednik vlade misli na to dejanje. Smo terjali, jaz sem poslala vprašanje, ne. Je bilo v smislu SDH-ja? Od nobenega odgovora nisem dobila, ker me je zanimalo, kako komentira pač to, da je izbiral, če sta se pogovorila o tem ali obsoja to ravnanje in tako naprej, pač ni bilo odgovora. No, ampak spet pridemo, še enkrat se opravičujem, ko vskačem not, ampak potem pridemo v ta začaran krog, ki ste gospoda Bratino sprašvali, zakaj se ne oglašajo.
Glejte, in zadeva potihne in se je v bistvu predsedniku vlade splačalo. Če bi bila to vprašanje, ko vsakič predsednik vlade, ko se pojavi pred mikrofonom, bi vsi novinarji rekli, no sedaj pa povejte, ko vas imamo pred mikrofonom, ali obsojate to, kar je gospod Zdolšek naredil, potem se pa temu vprašanju ne bi mogel izogniti predsednik vlade in potem bi se postavljali te standardi, da vendarle bi se mogel izjasniti v zvezi z tega. Jaz bi imela še eno vprašanje na temo nadzora. Gospod Logar, povedali smo, da v bistvu vam razen predstavnikov NSI ni nihče stal ob strani pri zahtevi splošne razprave v državnem zboru glede tega vojaškega holdinga, ampak ker vi govorite tudi o parlamentarnem nadzoru, priča smo parlamentarnemu nadzoru v Komisiji za nadzor varnostnih in obveščevalnih služb, ki se zdi, da je bil že večkrat uporabljen ali pa zlorabljen za politične namene. Tako da je res vprašanje, če je parlamentarni nadzor tisti, ki naj nadzoruje vojaški holding in pač vsa ta sredstva. Ne, sploh ne. Mislim, da je parlamentarni zbor edini pravi. Zdaj, če imamo znotraj obstoječega sistema neko slabo prakso, ne bomo potem tega nadzora umaknili. Lahko povsem izberemo nemški model, kjer imajo to vrstne komisije zaposleno profesionalno ekipo bivših ali pa še aktualnih tožilcev, sodnikov, strokovnjakov na posameznih področjih, ki v bistvu usmerjajo delo komisije, da ne pride morda do kakšnih zlorab. Morda rabimo to nadgradnjo, ampak parlamentarni nadzor pa mora biti. Torej, če ugotovimo, da se nekatere pravila ali zlorablja ali nepravilno uporablja, potem je treba strokovno okrepiti komisijo, ne pa potem še ta nadzor vzeti. Gospod Grošelj? Ja, jaz bi tukaj dodal tako. Zdaj sama strokovna okrepitev, to je pravzaprav že danes možno. Praktično lahko bi to državni zbor naredil, a ne bi dobil zunanje strokovnjake na tem področju, če bi jih želel seveda, pa jih očitno ne želi. Drugo je tisto, kar je mislim, da v Sloveniji glede na razstop na razvoj demokracije in pa tudi na politično kulturo, ki jo imamo, pravzaprav je dober nemški model, kjer se enostavno napiše v zakon, vse pogodbe recimo nad 5 milijonov evrov mora Ministrstvo za obrambo predstaviti na odboru za obrambo in se to predstaviti, kot recimo v nemškem Bundestagu. Oni imajo sicer 25 milijonov, in to isto ureditev so oni potem urevedli recimo v 70-ih oziroma začetku 70-ih let, ko so imeli ogromno afero znani bavarski politik Jozef Strauss, po katerem se imenuje Münchensko letališče, imel ogromno afero z nakupom nekih oklepnikov in takrat so oni uvedli to poročanje, tam se enostavno mora priti predstavniki ministrstva, ki povedo, bil je tak način izbere, direktno naročilo, javni poziv, izbrani dobavitelji, potem se pravi, kaj je kdo ponudil, kakšen je bil finančni okvir, tehnični okvir, to so vse predstavi, potem parlamentarci na podlagi tega ob strokovni podpori seveda odločijo, ali je to, ali pač to ni to in to zavrnejo. In tako bo dosežena neka, minimalna transparentnost pri teh poslih in mislim, da je Slovenija danes na zelo pomembni prelomnici, ker ko spremljamo tudi to, kar se dogaja z Dovos in s tem orožarskim holdingom, se vidi, da je neka ambicija v ozadju, da se tu razprede tisto, kar je rekel, pa zdaj ne bom tako govoril, kot govorijo v Levici, ampak kot je rekel predsednik Eisenhower, sicer znan general iz druge svetovne vojne, vojaško-industrijski kompleks se hoče oblikovati v Sloveniji, ampak v Sloveniji bo specifičen, v tujini je to zasebno podjetje, so v Ameriki, pri nas je pa to državno nadzorovana podjetja oziroma z državnimi deleži, kar pomeni, da bomo imeli pravzaprav neke vrste politični vojaško-industrijski kompleks, ki se pa lahko ravno tako preseva, tako kot nekam rakavo mrežje v celotno družbo. In zato bo potreben ta močen parlamentarni nadzor, da se nam to ne zgodi. Ker ko imaš trenutek, ko se ti začnejo gradbena podjetja, primarno, ki se ukvarjajo z gradbeništvom, zanimati za vojaško industrijo, potem veš, tisti, ki malce to spremljajo, vemo, da je nekaj hudo narobe. Kaj pa imajo gradbeniki tehničnega znanja? Se lahko konkretni, recimo? Lahko rečem konkretno. Recimo, da se pojavi podjetje Kolektor Mobil. Glejte, jaz ne vem, kakšne so reference tega podjetja. To je projektno podjetje. Kaj je to podjetje? Veste, v svetu orožarske industrije danes moraš ti imeti, koliko sem že večkrat rekel, tehnologijo, proizvodno, znanje in kapital. Zdaj ne vem, kaj ta naša podjetja, ki so zdaj tako divjajo v ta obrambni gozd, od tega imajo in kje bojo to dobila. Ker brez tega danes na trgu ti enostavno ne moreš. In tudi odločitve, recimo, prej je bilo omenjeno 3 ljudje. Danes, nima tega, mi smo vedno bolj občutek, da gre vse skupaj na veliko
finančno operacijo v ozadju, pa eno veliko PR kampanjo v ospredju. Ampak gledajte, danes v svetu pravzaprav se dejansko dogaja, no tukaj se bom pa strinjal s svojim bivšim predsednikom stranke, ne, dejansko se dogaja vojaška, industrijsko-vojaška revolucija. In kam bo ona odpeljala? Veste, to je danes izziv za vrhunske strokovnjake, ne samo za neke, bom rekel, ki odločajo recimo v teh agencijah, kako bojo kupovali orožje, kakšno orožje bojo vlagala, kakšne tehnologije. Veste, bom dal en tak nazoren primer. Ne? Recimo iz Ukrajine je ena zelo aktualna izkušnja. Vsi so pričakovali, da bojo proti dronom se bomo borili z elektronskim vojskovanjem. In potem so se pojavili tako imenovani droni, ne, droni vodeni preko optičnih vlaken, in se je ta teorija, da se je ta koncept razvoja popolnoma spremenil. In to je tisto, kar moraš ti zgraditi, da se lahko tvoja industrija na to vse odziva. Kdo v Sloveniji danes, če gremo vprašati v grozd, ve za ta recimo ukrajinski primer. In tega je ogromno teh primerov. Danes je dejansko zelo težko biti pameten, kako se bo razvijala vojaška industrija, recimo v naslednjih 5, kaj šele 10, 15, 20 letih. Sam še to vprašala, gospod Grošelj, ali, ker pač poznate to področje, imenovan je bil novi predsednik uprave Dovosa, ki bo zasedel to mesto s 1.1.2026. So kakšne povezave med njim in gospodom Črnčecem kot glavnim nadzornikom? Ne, jaz to ne vem, tega ne moram trditi. Mi je pa nenavadno, da se kadruje na tak, rekel, dobro, Armas je del, recimo temu, slovenske obrambne industrije, ampak njihov doseg, to, da delajo odkovke za topovske cevi, to je v bistvu zelo bazična tehnologija. Zdaj, ne vem, kakšen interes v ozadju, lahko špekuliram, da bo mogoče Armas kot naslednik sistemske tehnike bil tisti, ki bo proizvajal ali delal te kupole, ki ne bi se montirale, recimo te oborožitvene postaje, ki ne bi se montirale na Patrije. Ne? To lahko domnevam, ker Valhalla, ta recimo inženirsko podjetje, se pravi proizvodnje nima, se pravi komponente, ki se bojo gradile tukaj not, prihajajo deloma iz Rheinmetalla, deloma iz drugih nemških koncernov. Se vprašanje je zdaj, kdo bo delal tisto jeklen del, ne? Če rečem čisto osnovno, kar to oborožitveno postajo, torej predvidevam, da je tukaj nek ta interes, da bi to podjetje delo, kar pa je sicer po svoje nenavadno, glede na to, da vemo, kdo je lastnik slovenske industrije jekla, katerega del je Armas. Ne? Tako da tukaj je več vprašanj kot odgovorov, bom rekel. Povejte še, no, gospod Logar, vi, ker se vas ni slišalo, kdo je lastnik? Ne, si vemo, ne. Ja, ruski lastniki, ja. Zato se je ustavila prodaja jekla po Evropi, ker ne kupujejo več ruskega jekla. Ampak to ste mislili gospoda Špragarja, novega predsednika uprave? Novi predsednik uprave, ki bo s 1.1. imenovan. Ja, okay. On mislim, da je samo član uprave. Bom za konec dala še eno politično vprašanje. Vidva predstavljata, reka temu, tretji blok ali zmerno pot ali sredinsko pot slovenske politike, vsaj tako se mi zdi, da se želite predstaviti. Glede na to, kar smo se danes pogovarjali, ne bom rekla če, ampak ko boste prišli v parlament, lahko pričakujemo, da boste te kritike, ki ste jih izrekli danes, potem udejanjili v tem, da se boste prizadevali za parlamentarni nadzor vojaškega holdinga. Ja. Ne, jaz... Ne boste prišli v parlament. Ne, bomo presenetili z rezultatom na volitvah, ampak že zdaj napovedujem, da vojaškega holdinga ne bo, da se bo okrepil sektor za logistiko v okviru MORS-a in bo to po maksimalni transparentnosti. Temu se pa doda tudi nadzor odbora za obrambo nad vsemi nakupi. To pomeni, da mora minister za obrambo za vse te nakupe priti v parlament vsako leto in tudi predstaviti vse pogodbe. Ampak tega dovoza orožarskega holdinga pa ne bo. In še, če bo uprava 1 evro davkoplačevalskega oziroma denarja iz slovenske srebrnine namenila za posle za zaprtimi vrati do volitev, mislim, da je zrela za kazensko ovadbo. Gospod Grošelj, lahko ustavimo in ukinemo dovoz po volitvah? To bomo pogledali po volitvah, tudi preveriti bo treba pravzaprav zdaj, kako je to statutarno urejeno, ampak jaz mislim, da dovoz ni potreben, to je naše stališče. Jaz mislim, da bi se morala slovenska obrambna industrija ob podpori, ustrezni podpori tudi bančnega sektorja, in tukaj lahko SID-bank odigra določeno vlogo, ampak spet pod zelo strogim nadzorom javnosti in da imamo pogled, predvsem parlament, kaj se tam dogaja.
in da ta industrija se vključi v evropske projekte in tisto, kar je tudi rečeno, kar sem že večkrat prej rekel, da je to dejansko se o tem poroča, vsem o tem poroča Državnemu zboru, tudi da je javno so zadeve razkrite do tiste mere, kolikor je to možno, določene stvari, kot se neko, so seveda pogodbena skrivnost, in pa seveda pa tudi to, da Računsko sodišče in vsi ti nadzorni organi imajo na nek način proste roke, da nadzirajo, kaj se tukaj dogaja. Ker mi se moramo zavedati, zdaj smo na 1,72% BDP, to je 1,2 milijarde. Ko bomo prišli na tistih Ko bomo prišli na tistih 3,5%, to govorimo o 3 in več milijardah evrov vsako leto v predvidljivi prihodnosti. To so ogromni denarji in zato mi moramo zdaj v tem trenutku zgraditi zelo močen sistem nadzora in transparentnosti. Ker sicer bo to vse skupaj zaplavalo v neko pot, ki se lahko na koncu konča tako, kot se je končala tajkunska zgodba leta 2009. Gospod Bratin, vam dajem zadnjo besedo. Kaj bi vi položili na srce novima nadzornikama SDH-ja, ki zdaj izbirajo, in novemu, verjetno staremu predsedniku uprave SDH-ja? Torej, da delujejo seveda učinkovito, ampak da spoštujejo tudi zakonodajo in delajo tudi transparentno in da o strokovnih vprašanjih odloča stroka, o nadzor pa mora seveda ta stroka imeti in politika seveda mora imeti tudi pregled nad tem, ampak ne da politika odloča o strokovnih vprašanjih, ampak o kadrovskih vprašanjih, kdo bo izvrševal ta nadzor. In mislim, da če bomo stroki dali večji pomen, bomo dosti napravili v Sloveniji, seveda pri neki stvari lahko na roke preštejemo strokovnjake in če sedaj še te strokovnjake delimo, namesto da bi se združili, to znanje, mislim, da je to potem slabo in je potem neučinkovit nadzor in javnost nima pregleda na tem, kar se dogaja in to seveda ni dobro za demokracijo in seveda tudi ne za razvoj Slovenije. No, seveda Gibanje Svoboda je pred volitvami prisegalo na to, da bo drugačno, da bojo merila strokovna za kadrovanje in tako naprej. Volivci bodo presodili, če je bilo temu res tako. Jaz se vam zahvaljujem, da ste se odzvali mojemu vabilu. Vam pa hvala za pozornost.